Ta malo dolg naslov, ki v bistvu zajema tudi že termin, ki bi se mu bilo vredno posebej posvetiti, bi pa opozorila, da ga uporabljam na način zgolj torej političnega konteksta, da ni vrednosten socialistična umetnost, o tem terminu govorim. Bo pa torej tematika te moje predstavitve seveda fokusirana na neko kratko epizodo, ki se je odvila v New Yorku in trajala malo več kot leto dni, torej od pomladi leta 67 do septembra leta 68, ko je tam delovala zasebna, tako rekoč po načelih zasebnega galerijskega sistema, ustanovljena, oblikovana, torej formirana galerija. Tukaj bi mogoče najprej opozorila, ker je ravno aktualna tema, na oblikovanje znaka Jožeta Brumna in katalogov, publikacij, ki so jih izdajali v tej galeriji in seveda tudi okoli katerih dveh osebnosti in torej organizacije bo tekla ta moja predstavitev. Na eni strani seveda je tu ključna vloga, ključna osebnost za dogajanjem, direktor Moderne galerije Zoran Kržišnik, čigar pobuda je sprožila to dejanje. Njegov soigralec v projektu pa je bilo podjetje ljubljansko, tako imenovano reeksportno, Intertrade, ki je imelo že od leta 57 svojo poslovalnico v New Yorku, prav na istem naslovu, kot je potem tudi to torej kratko obdobje delovala galerija. Torej, podjetje Intertrade je imelo v New Yorku zastopstvo United Trade Incorporated in za čas galerije ustanovilo še posebno podjetje Adria Art Incorporated. Zdaj pa mogoče za en tak izziv, dva citata iz besedila Le koga in Le od kdaj, če morda poskušate datirati ta dva zapisa, bi rekla, da ne boste zadeli, da sta iz članka, ki je bil objavljen v Ninu leta 1959, kar je presenetljivo, torej že več kot 10 let prizadevanja za osvajanja tržišča, ne, torej prodajna funkcija umetnosti in potem še, če želimo našim umetnikom zagotoviti prostor v mednarodni areni in moramo prodreti v zasebne galerije. Torej, leto 59 in zamisel o tem, da bo treba v torej, akciji na mednarodnem prizorišču seveda razmišljati tudi o zasebni galeristiki. Na kakšen način? Kržišnik res, človek akcije, tako rekoč v trenutku, ko izgovori, ko zapiše te besede januarja, se že torej takrat, ob takratni Titovi cesti prenavlja galerijski prostor male galerije, ki jo prevzame Moderna galerija od Društva slovenskih likovnih umetnikov in jo oblikuje v ta neke vrste salon, torej seveda o prodajni vlogi umetnosti v Ljubljani tedaj govora ni, se pa, če bi tisti prejšnji citat nadaljevala, najenostavnejša pot, da to dosežemo, je, da sami ustanovimo podobno galerijo. In potem še, to je izgleda najvažnejša naloga v zvezi s popularizacijo naše umetnosti. V tem članku, ki ga omenja, tudi govori o pomenu majhnih, rečem, žepnih galerij, ki danes vodijo politiko odkrivanja novih imen ali pa vsaj umetnikom določajo ceno, muzeji pridejo na vrsto zatem finalni značaj muzejev. Potem bi še rada res opozorila, ne, torej malo galerijo uporabi kot neke vrste, torej salon za vzdrževanje stikov s tujino med dvema bienaloma, da pač se ta kontinuiteta stikov, ki jih vzpostavi Kržišnik, predvsem s temi prelomnimi dogodki, ki so grafične bienale, lahko nadaljuje tudi v mestnem času. In zdaj, da se navežem na tematiko, o kateri smo poslušali pred tem, prikazujem z naslovnici dveh najpomembnejših razstav v Združenih državah Amerike. Prva, New Painting from Yugoslavia, potuje po manj reprezentativnih, da rečem, razstaviščih kot naslednja in nekako manj, kaj ne rečem, tudi manj
Ne bom pravzaprav, samo v slikarstvu, ne, je tukaj govora, manj kompleksna recimo. Njen kustos je še Zoran Kržišnik, torej pripravijo sam, medtem ko ta naslednja, Jugoslavia Contemporary Trends, The Younger Generation, v Washingtonu, v galeriji Corcoran, članek, torej kritiko razstave smo videli ravno kar, je že nastala po kriterijih kustosa iz tujine, torej jugoslovanska umetnost je že tako samozavestna, da lahko prepusti izbor nekomu, ki ga na nek način ne kontrolira, ampak seveda prvotno se niso strinjali s tem, da bi izbor bil povsem, torej delo direktorja galerije Corcoran in želeli nekako imeti vpliv na izbor, na koncu pa se nekako, torej tudi naša stran potrdi selekcijo in bi rekla ob tem 6-tedenskem obisku v Jugoslaviji, ki ga Williams opravi, uskladi končen izbor na 10 slikarjev in 3 kiparje. Upam, da lahko preberete imena, da je dovolj dobra projekcija, če vas morda zanima, kdo je sodeloval na tej razstavi, ki je seveda bila izrazito bolj tudi kritiško odmevna. Izjemen uspeh tudi zaradi diplomatskih povezav med Združenimi državami Amerike, nekako pomemben političen dogodek. Torej, res govorimo o tem, kaj je bila neke vrste reciprociteta, kar je v prvem toku prihajalo iz Združenih držav Amerike v jugoslovanski prostor, zdaj pa v 60-ih se tok že začne obračati. Torej, jugoslovanska umetnost gostuje v Združenih državah Amerike, je opažena, Kržišnik zazna to ob svojem prvem obisku Združenih držav Amerike leta 62, večjo odprtost, večjo toleranco, večje možnosti za prodor na ameriško tržišče kot na zahodnoevropska tržišča in to seveda bi rekla nekako korak za korakom izkorišča. Ambicija seveda je ob tej razstavi iz galerije Corcoran bila, da bi potem potovala v še reprezentativnejše ameriške galerije, nekako nezadovoljna jugoslovanska stran z naborom teh institucij. Torej pač dogaja se potem, zgodba se nadaljuje, no in tukaj smo že v torej letu 67, Rdeča puščica označuje stavbo, ki je zelo, zelo centralno, ne, seveda locirana v New Yorku, če pač Guggenheim malce na, torej ob centralnem parku više, pa MoMA, ne, tudi v relativni bližini, no in seveda, torej stolpnice so zrastle, ne, v aktualnem času, da so prekosile višino tega torej stolpiča na 635 Madison Avenue. 17. nadstropje, skoraj da celoten prostor zaseda galerija in torej še mogoče ta citat med izbranimi kosi pohištva, razstavljena umetniška dela, ta citat nas že malce uvede v problematiko, razdvojeno funkcijo te galerije, ki jo je res želelo podjetje, torej tale United Thrift Incorporated, bolje skoristiti za promocijo izdelkov, ki jih je prodajalo po Združenih državah Amerike, predvsem kakšnega pohištva, stolov, torej bolj orientacija na oblikovanje kot orientacija, ki si jo je zamislil Kržišnik na slikarstvo, kiparstvo. Tako da tukaj se, ne, kratka doba, kratek vek življenja se seveda odražal, pa je utemeljen na tem neke vrste nesoglasju, ne lagodju. Torej, potem prva razstava in torej, seveda jugoslovanska umetnost, sodobni tokovi, ampak ne, tukaj ne gre spregledati, kdo je na naslovnici, torej čigavo delo je na naslovnici, Janez Bernik, gotovo tisto osrednje ime, ki je, bi rekla, fokus projekta internacionalizacije ali bolj natančno ustvarjene svetovno pomembnega imena jugoslovanskega umetnika, ne, Bernika, torej Bernik je bil tisti, ki ga je Kržišnik izbral za to veliko zgodbo.
Mogoče se samo še vrnem, tista prva razstava, torej leta, ki je 59. začela pot po Združenih državah Amerike, je vključevala tudi slikarstvo Janeza Bernika, tedaj 26-letnega slikarja. Torej, zanimivo, v bistvu, nekako drzen torej, projekt si je zastavil Kržišnik. Tukaj mogoče samo še... Ne, ali pa ne. Zdaj, torej, ta povezava, ki jo omenjam, je res torej, bila nesrečna tudi zaradi tega, torej povezava, to, da je prevzelo organizacijo, to podjetje, je pomenilo to, da je v galeriji sedela oseba, ki se ni spoznala na umetnost, ki se je pač nekako, torej, ki pač ni bila v galeriji posvečena temu, kar naj bi počela, torej galerija je dejansko bila zamišljena tudi kot prostor, kot pač vse zasebne galerije, prostor promocije, torej in nekako pač iskanja stikov za kakšne potencialne dogodke. Torej res princip zasebne prodajne galerije, ki ne le trguje s predmeti, temveč tudi zastopa umetnike na mednarodnem trgu. No, tukaj bi rada na en zanimiv dokument še opozorila, Petja Grafenauer me je nanj usmerila, v dopisovanju med Jugoslovansko ambasado in pač komisijo je bilo zapisano, torej, Adria Art galerija je neodvisna, nedržavna galerija, mi smo ji doslej v mnogo čem pomagali, saj vsekakor splošnega stališča in drugače koristno, da uspešno obstaja. Ta galerija koristi publiciteta, ki jo tudi dobiva naša umetnost, a jo generirajo naše nekomercialne razstave preko pač komisije, Smithsonian, Corcoran, in mi tu ne moremo in tudi ni potrebe, da bi se mešali v njihovo neodvisno delo in nasploh ne gre za monopol, kakršenkoli ali kogarkoli in smo v preteklosti in bomo tudi v prihodnosti sodelovali in pomagali, kjerkoli bo treba. Torej neke vrste support, ne, za galerijo, ki dejansko odpira prostor ekscesnega politično, ekonomsko-političnega v smislu, da v torej, tržno, da v ekonomijo, ki je planska, v plansko gospodarstvo vnaša res elemente torej pač tržnega gospodarstva. Ne smemo pa seveda pozabiti na to, da je leto 65 in ta velika reforma slovenske ekonomije, nekako pač ne jugoslovanske, pardon, za nami, ne, ko se začenja z uvajanjem tržnega gospodarstva. In malo slaba montaža, se vam pač opravičujem moje diletantsko delo, sem tako malo za širino tega prostora in tudi videli boste, kaj je treba malo skrajšati, ne, tale kanape in zavesico v ozadju. Samo malo se za občutek, za pač vstop v ta galerijski prostor vam jo kažem, ne, za pogled na prvo razstavo je to. In kar torej jasno medijsko odmeven v Jugoslaviji, zdaj spet drugo stran bi torej odmev na drugi strani je še stvar, ki bi jo bilo treba proučiti, ampak seveda mogoče samo ta zadnji poudarek iz naslova Avenija, torej kotiček v Aveniji galeriji, ne, tako poudarek, da res gre za premišljen, dobro postavljen projekt. In še kataloga naslednjih dveh razstav. Za torej, nadaljne razstave je vprašanje, če so katalogi sploh še izhajali. Druga, torej francosko-jugoslovanska tapiserija. Tukaj spet tema, no, ki je, ne, zanimiva in ki bi jo bilo vredno poudariti. Poleg torej, grafike, ki je osrednji predmet, bi rekla, trgovanja in nekako tudi popularizacije jugoslovanske umetnosti po svetu, se v 60-ih letih Kržišnik fokusira na medij tapiserije. In potem tretja razstava, Janez Bernik, tudi, bi rekla, tako več medijska, slikarstvo, grafika, tapiserija. Vsa tri področja prikazujejo. Tukaj je zapisan, kot je povzet po člankih,
program, torej galerije, kaj vse se je še zgodilo v njej in podatek torej iz časopisnega članka o prodaji, revalorizacija nekako in skoraj da vprašanje, ne, težko delujejo te številke ravno zelo torej slabo, ne bi rekla, še potem torej leto 67 zajame, ne, ta prvi del stavka, leto 68 prodaja naj bi se povečala za 50%, kar je za komaj ustanovljeno galerijo, bi rekla, kar uspešno, torej uspešno delo. In seveda datum 28.9. v borbi članek, torej New York Adria Art zapira vrata, konec delovanja. Kržišnik, Zoran Kržišnik, zato, da se galerija zapira, da neha z delovanjem, zve šele 3 mesece po njenem zaprtju. In še, torej, da se v bistvu ta zgodba ne konča čisto brez pozitivnih posledic, je tukaj zdaj ime, ki stopi na sceno in to je Joan Kaplan, ki postane, kot je navedeno, pomočnica direktorja v galeriji januarja 68 in potem po zaprtju galerije Adria Art Gallery še nadaljuje s prodajo jugoslovanske grafike v New Yorku. Sledimo lahko, če si ogledamo Debenjakov arhiv do komunikacije, torej o komunikaciji do leta 67. Izmenjava z Rikom Debenjakom, jasno v Debenjakovem arhivu. Ne? Tako da je njena Contemporary Fine Arts galerija, manjša, nepomembna, manj pomembna, pardon, je tista, kjer se potem ta dejavnost nadaljuje. In še ena od, torej, ena od, ne bom rekla ravno posledic, ampak od dejanja, ki je nekako bilo inkorporirano, rezultata, ki je bil inkorporiran v dogajanje, no, v zvezi z galerijo, načrtovanje, razmišljanje, torej dogovarjanje o razstavi v MOMI je trajalo leta in leta in v resniči se pač že potem, ko je galerija zaprla svoja vrata, Kržišnik je seveda razmišljal o tem, ne, da gre za orkestracijo vseh dejanj, torej razstavnih dogodkov v Združenih državah Amerike, v povezavi seveda s lokacijo, ne, ki bi potem skrbela za to propulzivno širšo odmevnost torej jugoslovanske umetnosti.